Na Instagramu seveda ni dovolj, da narediš sliko hrane, ampak je potrebno hrano postaviti v pravo pot. Potrebno je kakšen lep krožnik imeti in pa seveda uskladiti tudi pribor in prtič. Seveda pogledam, da je kot, z katerega slikam bolj privlačen, da je osvetlitev dobra, da uporabim mogoče kakšen bolj barvit filter. Ponavadi dodajam na sliko kakšen element, recimo kakšno šalco kave, sadež, kavna zrna, kadar gre za kakšno kavno sladico. Javljanje na družbenih omrežjih je bilo tako pri meni čisto slučajno, ker mi je bilo dostkrat postavljeno vprašanje, kaj sploh ješ, ne glede na to, da sam rastlinsko hrano jem. S tem, ko objavim, mislim, če objavim, to pomeni, da se je zgodilo, ne? Pa seveda malo food porna.